Leteča špagetna pošast. A ste se kdaj spraševali, kaj so religije? Ne, nikoli, ne? Ja, pa jade. In kaj so? So vir vsega zla? Je to opi za ljudstvo? Kontrola nad nevednimi in revnimi? Svetovna zarota, bah! Znanstvena zmota? Kaj pa je krščanstvo? Je to izmišljena zgodba o nekih dogodkih iz daljne preteklosti? Ali pa je to neka zgodba enega hipija izpred 2000 let? Na tek tisočletja? Že vem, nekdo se želi vtikati v mojo spolnost. Kristjani, to so tisti zanikovalci evolucije, a ne? Kam pa paše tale katoliška cerkev? To so pa uni z grehi pa spovedjo, a? Ja, pa cel zvrhan koš pedofilov. To je najbolj izkoriščevalska in najbogatejša inštitucija modernega časa. Ja, je pa tudi temni srednji vek. A ni to vse pravzaprav podobno, kot skor nikoli ne pozabijo omeniti kritiki religije, še posebej pa krščanstva? A ni tole vse skupaj pravzaprav podobno leteči špagetni pošasti? zgodbo o dedku mrazu smo pa ja že prerastali, a ne? In vsi vemo, da je Batman dost bolj cool od Jezusa. In da ima tudi veliko boljši kostum kot tisti župniki. Še posebej juni s tistimi vijoličnimi kapami. In pol so še pred gejem. Joj. Kaj pa, če ni tako? Mogoče so pa religije vtisnene v naš DNK. Mogoče so to vseeno neki koristni pripomočki s pozitivno neto vrednostjo. Kaj pa, če res pomagajo folku, da živijo bolj smiselno pa globoko življenje? Mogoče je tisti famozni Michelangelov dotik iz Sikstinske kapele dejansko začetek enega posebnega odnosa. Kaj pa, če res obstaja neki več? Pa nismo samo zvezdni prah. Pa čeprav se to sliši res ful romantično. Sem res samo materialno, pa nič več? Bomo z razumom enkrat res poznali vse, pa še več? Je moj tamal res najbolj ogrožen pri farjih? A tisti deda na oblakih res samo čaka, kdaj se bom jaz samo zadovoljeval, pa s kom bom skočil pod rjuhe, ali mi res hoče povedati nekaj več? Je možno, da je smisel življenja razodet prek tiste knjige, tiste stare Biblije? In da je cerkev dejansko nosilka tega, kot sami pravijo, veselega oznanila? Mi res hoče samo dobro? Pa tele maše, mogoče pa to niso samo maškerade za tiste stare tercijalke, ki jim je neskončno dolgčas pa imajo preveč časa. Kaj pa, če je v uni beli zadevi res skrit Kristus, Bog, ki mi vsak dan ponuja svojo roko? Prav je celo, da me spreminja v sebe. Da pol tismu starcu na oblakih lahko rečem oče. No, mogoče ja, mogoče ne. Najbrž pa je v krščanski tradiciji na lopate super zadev, ki v njih nimam pojma ali jih pa samo ne razumem, ker vedno hočem gledati tisto slabo, tisti drek. Stole, upam, da serijo, bi rad mal tega dreka skidal, pa ga vrgu v zemljo, pa da vidimo, če bodo semena priletela gor na tako fino, pripravljeno nivo. Se vemo, kako gre tisti agrikulturni nasvet za telebane od Luka. Ali bil Matej? Mogoče je bil pa Marko. Se nima veze. Če bo padlo na pot, ga boš pohodil in bo tako kot do zdaj vse crknal. Če bo padlo na kamen, bo začel mečkan rast, pa takoj propade. Trne ga bo zatrlo, v dobri zemlji pa, sploh če bo fino pognojeno, pa zaraste. In rodi obilo sadu.